Danes je v hotelu Livanda v Moravskih Toplicah potekala tiskovna konferenca, kjer so predstavili skupni turistični produkt, ki je nastal pod okriljem petih držav z imenom Evropska Amazonka. Destinacija je nastala v območju prvega UNESCO-vega petdržavnega biosfernega območja Mura-Drava-Donava. Gre za mrežo 12 zavarovanih območij v najbolje ohranjenem rečnem sistemu ob Muri, Dravi in Donavi, od Avstrije preko Slovenije, Hrvaške, Madžarske in Srbije. Mi smo si zamislili kolesarsko pot ob Evropske Amazonke, ob Muri, Dravi, Donavi kot model trajnostnega razvoja v turizmu. Glavni podatki o projektu so na tem diapozitivu, se pravi, gre za pot, ki poteka po UNESCO-vem biosfernem območju Mura, Drava, Donava, ki je bilo 15. septembra tudi razglašeno uradno strani UNESCO kot prvo petdržavno biosferno območje na svetu, kar je že neka dodana vrednost v očeh in kupcev in tudi lokalnih ljudi. Tako da ta kolesarska pot je pa prvi mednarodni turistični produkt namenjen za razvoj tega območja. Celotna pot je dolga preko 1250 km in poteka od avstrijskega Cmureka na obeh straneh Mure skozi Pomurje in potem severna gre skozi Madžarsko do Osijeka in potem do Mohača. Južna trasa pa po južni strani Mure, Drave skozi Varaždin, Osijek, potem še v Srbijo, Apatin, Sombor in se prav tako konča v Mohaču. Pot smo razdelili na etape, zato ker je namenjena tudi kot kolesarski produkt, ki se ga da rezervirati in potem kolesari lahko rezervirajo določeno število etap, ki jih želijo naenkrat prekolesariti. Ta projekt je financiran strani programa Interreg Podonavje, to je transnacionalni program. V njem je 15 projektnih partnerjev iz vseh teh držav, ki sem jih omenila, od občin, regij, turističnih združenj do podjetij. Projekt smo pa začeli 1. junija 2018 in ga bomo zaključili zdaj le s koncem oktobra. Glavni stebri, na katerih sloni ta kolesarska pot, so tule omenjeni, jih je pet, se pravi mednarodni produkt, potem označena trasa v celotni dolžini z enotno označitvijo s tem logotipom, regionalno partnerstvo, ki bo nadaljevalo svoje delo tudi po koncu projekta, potem booking center, center za rezervacije in pa program za valorizacijo narave, se pravi, del prihodkov bo šel tudi v sklad za naravovarstvene projekte. Če mogoče začnem s skupno vizijo, smo si zastavili kar tako ambiciozen cilj, da to postane ena najbolj znanih daljinskih kolesarskih poti v Evropi, ki se fokusira na odgovorna potovanja v neokrnjeni naravi. Se pravi, Mura, Drava, Donava so reke, ki so še v tem delu večinoma prosto tekoče, kar je v Evropi že kar redkost. Narava ob njih je pa še zelo nedotaknjena in je nekaj, kar ponuja doživetja. Sploh zdaj, ko vsi iščemo, kako potovati v manjših skupinah s tistimi, ki nam nekaj pomenijo, se odmakniti od množic in uživati v tišini, v naravi, v gozdu, ob rekah. Seveda pa, da ne pozabimo vseh ostalih dobrot in doživeti, ki so tukaj na voljo od kulinarike do gastronomije, vin in raznih doživeti, tudi s kanuji, z rafti, opazovanje ptic in tako naprej. Za kolesarje je tako v dolžini 1250 km na voljo 27 etap, ki ponujajo edinstvene znamenitosti, različne dejavnosti in pristno gostoljubje. Na kakšen način je zdaj ta kolesarska pot predstavljena, je posebna spletna stran aoebiketrail.com, kjer je predstavljena celotna pot, trasa, vsaka etapa posebej in glavne znamenitosti. Zdaj pa zaključujemo tudi s tem rezervacijskim sistemom, ki bo na voljo v novembru. Potem smo naredili tudi ta
kolesarsko promocijski vodnik in pa outdoor active aplikacijo, kjer je tudi celotna trasa noter, tako da kdor to uporablja, lahko se znajde. Najbolj pomembna je pa seveda na terenu označitev, tako da smo od Avstrije do Srbije smo postavili informacijske table in pa cestno signalizacijo. Skupen imenovalec je ta okrogel logotip, seveda smo se pa mogli prilagoditi pravilom za cestne znake v vsaki državi, tako da skupaj je pa to preko 1300 teh cestnih oznak in pa vidite številke tudi glede infotabel. 30 večjih, 39 manjših, pa 15 počivališč. Zato, ker v bistvu kar nekaj te infrastrukture pa tudi že obstaja, tako da smo pač kombinirali tudi s tistim, kar je. Tako da je vse to seveda ne funkcioniralo brez zagnanih partnerjev, ki so to uresničevali na vsem tem terenu. Se pravi, na vseh teh temah bomo delali tudi naprej, na kvaliteti, na dodatnih produktih, na bookingu, na marketingu in na tem programu za naravo. In pa mogoče še posebnost tega projekta, no, da smo vzpostavili tudi booking center v sodelovanju z eno avstrijsko agencijo, ki to že ima, mogoče poznate Alpe Adria Trail, na isti princip, kjer je v bistvu ena vstopna točka za tistega, ki želi rezervirati kolesarsko potovanje ob teh rekah, da dobi cel paket naenkrat. Glavni ciljni trgi so Avstrija, Nemčija, Benelux in pa v septembru smo organizirali prvo testno turo za 12 kolesarjev, ki so 8 dni imeli v bistvu cel program doživeti, kolesarjenja in raznih dodatnih doživeti in so bile ocene zelo dobre, no, zelo pozitivni feedbacki, tako da tudi input za naslednjo sezono, da še zadeve malo izboljšamo. Tako da leto smo v bistvu zaključili, no, naslednja sezona se pa začne potem s 15. aprilom pa do konca oktobra 2022. In ta booking sistem bo v bistvu omogočal, da si oni izberejo, po katerih etapah hočejo kolesariti in imajo vključene vse storitve. Spanje, nočitev zajtrkom ali pa polpenzion, prevoz prtljage, potem, ko pridejo na končno točko, da se vrnejo nazaj, pa telefon za pomoč v kakršnih koli težavah. Evo, zdaj pa še na kratko ta program, Kolesari za naravo. Se pravi, že ves čas je cel namen, da v bistvu vračamo nekaj temu biosfernemu območju ali pa tem zavarovanim območjem, ki so se povezala. Tako da pač vemo, da je pred nami še dolga pot, preden bo to nekaj na trgu uspešnega in delujočega. Ampak smo si že zdaj zastavili na način, da en del tega prihodka bo šel v sklad za naravo. In tukaj zelo tesno sodelujemo tudi z WWF-om, se pravi ta World Wide Fund for Nature. Tako da pač ta projekt se zaključuje, imamo pa tekoči že drugi projekt Amazing Amazon of Europe, ki se pa fokusira na skupno strategijo do leta 2030 za to celotno destinacijo. In tam je tudi plan, da razvijemo še 3 dodatne turistične produkte. Ker vemo, da pač dela je veliko in ko enkrat začnemo ponujati stvari, je prav, da se stvari med sabo povezujejo tudi za različne ciljne skupine. In pa pač ogromen dela še na kvaliteti, na marketingu, da bo to produkt, ki bo prepoznaven tako v regiji kot mednarodno. Celoten projekt je vreden 3,3 milijone evrov in se je razdelil med teh 15 partnerskih organizacij. Kar se pa tiče rezervacije, je pa povprečna cena za en dan je tako za vsemi temi vključenimi storitvami, ki sem jih prej naštela, nekje 120 evrov. Se pa razlikuje, v Avstriji seveda več kot v Srbiji. Tako da recimo za en teden kolesarjenja je to tam 800-900 evrov. Kar precejšnji del poti poteka tudi po Pomurju. Zdaj, kar se tiče poti v območju naše regije, torej v Pomurju, torej imamo levi in desni breg reke Mure,
ker poteka z leve strani od občine Tišina do občine Lendava, tam zgoraj vse do Vinarijuma, na desnem bregu reke Mure pa od občine Apače pa vse dol do občine Razkrižje. Tega je več kot 200 km no, poti samo v Sloveniji z obeh bregov reke Mure. Sicer pa je to tudi v sklopu projekta Murska kolesarska pot, s katerim projektom se tudi občine povezujemo že več let, od leta 2016 oziroma še nazaj. Eden izmed partnerjev pri tem mednarodnem projektu je tako tudi občina Velika Polana. Na tem območju, peddržavnem območju Mura-Drava-Donava oziroma UNESCO biosfernem območju občina Velika Polana deluje že več let, je sodelovala tudi na več projektih. Predvsem tukaj, pri tem projektu, pa je naloga naša ta, da smo zdaj v zadnjem letu in pol, povezovali teh 13 občin ob reki Muri, torej, da smo z njimi uskladili, kje bomo postavili to informacijsko tablo, kje bomo postavili znake v sodelovanju z zunanjimi izvajalci, tako da je bilo tudi tukaj kar precej dela. Zdaj naša prva postaja je že postavljena v občini Velika Polana v samem parku. Z naslednjim tednom oziroma v tednu po naslednjem pa bodo tudi na vseh lokacijah v ostalih 13 občinah postavljene še tam tudi table in pa označena do konca meseca tudi pot. Torej vse to eno leto pa pol usklajevanja se bo zdaj na koncu obrestovalo, da bomo lahko tudi mi privabili k nam turiste v naše območje, predstavili to naše biosferno območje, v katerem živimo in pa seveda tudi to trajnost, ki jo neskončno poudarjamo. Ideja o kolesarski poti Evropske Amazonke se je sicer začela oblikovati že pred 10 leti z glavnim ciljem povezovanja ohranitve rek s trajnostnim regionalnim razvojem, ki bi prinesel gospodarske koristi lokalnim skupnostim peddržavnega biosfernega rezervata Mura-Drava-Donava.